Spoštovane gospe in gospodje, plastika predstavlja osrednji del našega modernega življenja. Je vsestranska, trpežna in močna. Sestavlja številne izdelke, ki jih kupujemo in uporabljamo. Ko se omenjenim izdelkom izteče njihova življenjska doba, pa lahko nekatere izmed lastnosti plastike predstavljajo resen problem, še posebej ob neprimernem ravnanju. To je bil tudi povod, da sem pred 10 dnevi predstavil dokument komisije z naslovom Zelena knjiga o evropski strategiji za plastične odpadke v okolju. Ta dokument predstavlja začetek 3-mesečne javne razprave, v kateri imate vi in tudi vse ostale zainteresirane skupine priložnost, da z nami delite svoje poglede in seveda ideje o naših naslednjih korakih. To je pomembno, saj rezultat javne razprave lahko postavi temelje za prihodne zakonodajne pobude. Evropski državljani se vedno bolj zavedajo problematike plastičnih odpadkov in odpadkov nasploh in so glede tega zaskrbljeni. Poglejte si na primer uspeh nekaterih pobud proti onesnaževanju. V letih 2010 in 2012 si je okoli 15% prebivalcev Slovenije v okviru kampanje Očistimo Slovenijo nadelo škornje in rokavice ter zbiralo odpadke, ki so bili odvrženi na podeželju in v mestih. Med njimi je bilo veliko tudi plastičnih odpadkov. Naša zelena knjiga naslavlja najbolj pereče probleme, povezane s plastičnimi odpadki v morskem okolju. Predlaga možne scenarije izboljševanja upravljanja s plastičnimi odpadki v Evropi, da bi to postalo bolj trajnostno in prispevalo k učinkoviti rabi in varovanju naravnih virov. Celotno poglavje pa je namenjeno tudi biološko razgradljivi plastiki. Zelena knjiga je namenjena iskanju odgovorov na vprašanja, kot je na primer, kako lahko preprečimo odlaganje plastičnih odpadkov na odlagališčih. To je velik izziv, saj v Evropski uniji odložimo na odlagališčih v povprečju 50% vseh odpadkov iz plastičnih materialov. Ta odstotek je v srednji Evropi še višji, saj je odlaganje odpadkov daleč najpogostejša praksa upravljanja z odpadki. Vsekakor pa je spodbudna novica, da so prizadevanja za povečanje obsega recikliranja uspešna. V letu 2011 je na primer Slovenija reciklirala že 40% komunalnih odpadkov. S pomočjo zelene knjige pa iščemo tudi odgovore na vprašanje, kot je, kako lahko preprečimo in obvladamo več milijonov ton plastičnih odpadkov, ki končajo v naših oceanih, tako imenovano plastično juho. Gotovo ste že videli pretresljive fotografije želv, ki so se ujele v plavajoče plastične vrečke. Morske sesalce in ptice, ki so umrli zaradi uživanja plastičnih materialov ali zapuščene ribiške opreme. Plastika je lahko nevarna tudi takrat, ko je ne vidimo. Ko se razgradi na mikrodelce, lahko doseže najbolj oddaljene kotičke naših oceanov. Plastika namreč ni negibna in kemični dodatki, nekateri izmed njih so tudi motilci delovanja endokrinega sistema, lahko prodrejo v telesno tkivo in stopijo v prehranjevalno verigo. Poiskati pa želimo tudi odgovor na vprašanje, ali so biološko razgradljive plastike manj škodljive za morsko okolje kot običajna plastika. Bojim se, da na to vprašanje znanost zaenkrat še nima končnega odgovora. Kolikor nam je znano, ko govorimo o onesnaževanju morja s plastičnimi odpadki, načeloma ni bistvene razlike med tem, ali so ti naftnega ali biološkega izvora. Upamo lahko, da bodo kmalu razvili nove materiale biološkega izvora, ki bodo v morskem okolju popolnoma in hitro razgradljivi. To bo pomemben korak naprej k naslavljanju tega, kar se jasno nakazuje kot problematika resnično globalnih razsežnosti. Vprašati se moramo tudi, ali prednosti biorazgradljivih plastik prevladajo nad pomisleki. Biorazgradljiva plastika kaže dobre rezultate pri politiki ohranjevanja in učinkovitega ravnanja z viri, saj temelji na obnovljivih virih. Vendar pa bi namesto biorazgradljive plastike izdelane iz škroba, pridobljenega iz koruze, riža, sladkornega trsa ali krompirja, lahko proizvajali tudi hrano. Uporaba hranljivih rastlin za izdelavo plastike lahko povzroči dodatne pritiske na izginjanje biotske raznovrstnosti. Zato biorazgradljiva plastika, predelana na ta način, ni najboljša izbira. Vendar pa že uporaba druge generacije biorazgradljivih plastik nudi velik potencial, in bi jo vsekakor veljalo spodbujati. Vse to dokazuje, kako pogosto so odgovori na ta vprašanja še nejasni.
Biorazgradljive plastike se razlikujejo glede na svojo kemično sestavo, nekatere so podobne običajnim plastičnim materialom in se jih lahko reciklira skupaj z njimi, medtem ko je treba druge izzeti iz reciklažnega postopka. Nujno je vzpostaviti sisteme za zbiranje biološko razgradljivih in kompostiranih plastik, da bi se izognili tako imenovanemu onesnaževanju reciklažnega postopka. Vaša konferenca nedvomno pomembno prispeva k širši razpravi. Zaznamuje nov korak na poti doseganja trajnostnih ciljev, h katerim lahko biorazgradljive plastike, izdelane iz obnovljivih virov, veliko pripomorejo. Želim vam uspešno razpravo in se veselim tudi vašega sodelovanja v spletni razpravi o zeleni knjigi o evropski strategiji za plastične odpadke v okolju. Hvala vam za vašo pozornost in lep pozdrav vsem v Slovenj Gradcu.